Že roko, včeraj ste opravili veliko dela z zmago proti Koreji, ste na prvem mestu, v najboljši poziciji za osvojitev tudi zmage na turnirju, vendar zato bo treba premagati še Avstrijo. Znanec iz vseh prvenstev, iz vseh tekem, veliko prijateljskih tekem, tudi v Ligi Evo se srečujete, kako proti njim? Ja, res je, tako smo tudi hoteli nekako, da odločamo sami o svoji sodi, da je zadnja tekma odločilna in dobro jih poznamo, igra smo že nešte takrat proti njim, tako da jaz se vsem poznam iz Lige Ebel, rečemo vsi igralci so iz te lige, tako da poznamo jih sigurno dobro, tudi oni nas in presenečen ne bo nobenih. No. Mogli bomo odigrati tako kot ta zadnjo tekmo in mislim, da lahko upamo najboljše. Kakršnakoli zmaga nam prinaša prvo mesto in zanesljivo izazovnico za elito? To se pravi, samo zmaga šteje. Ja, seveda, samo zmaga šteje. Res je, da smo zdaj trenutno na prvem mestu, vendar če lahko se tudi odvije, je krene par scenarijev, da smo lahko še celo tretji, tako da mi gremo sigurno na zmago in se pravim, igrati tako, kot smo do zdaj in mislim, da ne bo nobenih problemov. Dobro, srečno. Hvala.